Pozdravljeni in dobrodošli v daji Župan na obisku. Nocojšnji pogovor začenjamo s citatom: Če bi rad šel hitro, pojdi sam. Če bi rad šel daleč, pojdimo skupaj. Citat, ki sem ga našla na internetu programa Liste naš Hrastnik. Lepo pozdravljam torej gospoda župana, novega župana občine Hrastnik, gospoda Marka Funkla. Lep pozdrav. Nam lahko poveste kaj več o tem citatu? Ja, to je citat, ki naj bi zaznamoval zadružništvo nasploh. Namreč dejstvo je, da v današnjem času, ko želijo vsi hitro postati bogati pa uspešni, je zadružništvo mogoče malo v drugem planu. Za zadružništvo pa dejansko velja, da hitro se ne da nikamor, da je pa potrebno skupaj delati, pa rastiti in da je to veliko bolj varna in zanesljiva pot. In nam se je zdela to geslo zelo primerno tudi zato, da ga uporabimo z občino, ker se nam zdi občina tudi neka taka skupnost, kjer lahko skupnimi močmi počasi zelo daleč pridemo. Torej, bo to vaše vodilo tudi naprej pri vodenju občinskega sveta? Vsekakor. Kako pa ocenjujete sestavo občinskega sveta? Vaša lista je precej mlada, kar nekaj mladih ste pripeljali s seboj. In je to nekako spodbuda, da se mladi bolj angažirajo? Rekel bi tako. Ljudi ne delim na stare in mlade. Vedno se mi je zdelo pomembno, kakšne izkušnje ima nekdo v življenju, ker nekdo je lahko tudi pri 50-ih letih popolnoma brez izkušenj na določenem področju, nekdo je lahko pa pri 34-ih zelo izkušen na enem področju. Tako da jaz bi rekel bolj, da gre za mešanico, lahko reče o mladosti in izkušenj, ampak jaz bi raj rekel tako, da gre za mešanico pač ljudi, ki imajo neko modrost, ki so dali nekaj skozi v življenju in za tiste, ki imajo mečken več energije, da kakšno stvar premaknejo. Je pa zelo pomembna stvar, v občinskem svetu imamo 18 svetnikov, ki prihajajo iz kar 9 različnih strank oziroma list, kar se mi zdi nekaj unikatnega, tako v Zasavju kot tudi v Hrastniku. Torej, priložnosti za pester dialog ne manjka. Predvsem se bomo zelo veliko pogovarjali. Ja. Kako pa ocenjujete pravzaprav delo vašega predhodnika, ki bi lahko rekli, da so tiste točke, ki bi jih lahko nadaljevali, nadgrajevali, ki pa ste videli tiste zadeve, ki bi imele potencial za spremembe, kje se vam zdi, da bo treba predvsej zagrabiti za delo? Jaz bi rekel tako, da je vsak posameznik, ki pride na eno položaj, da en svoj pečat. V Hrastniku je gospod Jerič pustil zelo velik pečat, 16 let je vodil občino, nekatere stvari je delal drugače, kot jih bom delal sam, in verjetno tudi drugače, kot bi delal vsak drug. Kot sem rekel, vsak ima neko svoj način komuniciranja, vodenja občine in tudi prioritete, kam naj se stvari obračajo. Veliko je bilo dobrega storjenega, je pa po mojem mnenju velik rezerv, predvsem na področjih komuniciranja. Jaz mislim, da je to ena od tistih stvari, ki sem jih sam osebno zelo pogrešal. Na področju kulture se mi zdi, da imamo ogromen prostor, kaj še lahko naredimo. Po drugi strani je bilo pa recimo veliko narejenega na športni infrastrukturi in tudi na športu nasploh. Tako da te stvari bomo poizkušali slediti in nadaljevati, kakršne so bile. Imamo ogromno nastavko za infrastrukturne projekte z državo, kar seveda ni samo naša želja, ampak mora tudi država priti zraven. In jaz mislim, da je čas, da se občina tudi malo modernizira. Ne. Razlika med mano in prejšnjim županom je, zdaj bom na pamet rekel, tam enih 25 let. Ne. In to se sigurno pozna v načinu razmišljanja, organiziranja dela in tako naprej. Omenili ste komunikacijo, v svojem programu ste omenili, da boste občino odprli bolj, da boste komunicirali tudi na drugačen način, tudi sami ste na socialnih omrežjih zelo aktivni? Drži. Jaz mislim, da smo danes v 21. stoletju, kjer ljudje informacije pridobivamo veliko hitreje, kot smo jih dobivali včasih, tako da ni več prioritetno to, da prideš osebno na občino ali pa da mogoče napiseš pismo in ga pošleš po pošti. Danes imamo elektronske naprave, ki zagotavljajo tudi neko sledljivost in dokazljivost, in bomo zelo veliko naredili na tem, da se
občina približa občanom, tudi v tem smislu elektronskega, pač jaz mislim, elektronske učinkovitosti. Namreč za vsak sestanek, ko nekdo pride z majhnim problemom, ki ga lahko relativno hitro uredimo, je včasih šla ena ura in potem se je delo razporejo, medtem ko z elektronsko pošto lahko stvar uredimo tudi v 15 minutah. Ne? In jaz mislim, da je učinkovitost danes tisto, kar je v dobi informacijske tehnologije nekaj, kar moramo zasledovati tudi na občini. Ne? To dela tudi gospodarstvo in v tem smislu moramo slediti gospodarstvo. Tako, omenili ste tudi infrastrukturo. Kaj se obeta na tem področju? Ja, imamo dva dela. Ne? En del je tisto, kar je vezano na občino, na občinsko upravo in na investicije, ki jih lahko občina naredi. V tem delu je seveda prioriteta, da odplačamo dolg, ki smo ga naredili za zgradnjo šole. Ne? Jaz mislim, da je prav, da smo to šolo naredili. In imamo nekaj manjših stvari, ki so vezani na lokalno infrastrukturo. Se pravi, mogli bomo urediti od tržnice v Hrastniku. Center Dola se bo deloma iz naših lokalnih sredstev pokrivo. Potem imamo en velik problem infrastrukturni vseh zasavskih občin, to je Ceros. Tukaj bomo sigurno morali v večini porabljati svoj denar. A ne? Potem imamo recimo veliko željo, da se vlaga tudi v kulturni dom na domu, na Dolu. To je bila že nekaj časa stvar, ki je Dolane zelo težila, ker niso imeli primernih prostorov. In ne nazadnje tudi smo zelo veliko govorili o stanovanjih. A ne? Se pravi stanovanja za mlade družine, in nasploh najemniška, lastniška stanovanja, meni osebno veliko bolj blizu ideja najemniških stanovanj. Tako da to je lokalna infrastruktura, na drugi strani so pa veliki infrastrukturni projekti, ki pa so odvisni od države. Ne? Tukaj govorimo predvsem o dveh pomembnih cestah za Hrastnik. Ena, ne samo za Hrastnik, ampak za Zasavje, je vsekakor zidani most Hrastnik, ker to je cestna povezava, ki bi odprla recimo steklarni tovarni kemičnih izdelkov dobro cestno povezavo proti Celju, proti Zagrebu, kar bi Hrastnik nujno potreboval. Mi imamo tisto cesto, kjer se niti dva kamiona, niti kamion ne sme iti po njej. Ne? Kar pomeni, da smo zelo, zelo hendikepirani, predvsem ta podjetniški del. Jaz mislim, da to je ena od prioritet, da takoj začnemo govoriti o tem. S tem se bo pa razbremenil promet skozi Dol in skozi del Hrastnika, spodnji del Hrastnika, kjer je pa druga pomembna cesta za nas. Potem imamo na infrastrukturnem področju tudi vprašanje, ki je skupno vsem zasavskim občinam, to so hidroelektrarne na srednji Savi. Imamo odprto vprašanje, ki ga želimo nekako vsaj odgovore dobiti v tem mandatu z domom starejših v Hrastniku in seveda pač zelo pomembno za nas je tudi zapiranje rudnika dokončno in prenos lastništva za tiste dele stavb, ki so v rudniški lasti in bi lahko občina oziroma društva prenesli v uporabo. Samo prometna varnost oziroma prometno ureditev ste tudi omenjali. Naprimer, križišče pri Šparu je neka taka točka, ki ste jo omenjali, da je potrebna ureditve. Mogoče veste oziroma imate načrte na kakšen način, da bi povečali varnost. Ravno danes smo se pogovarjali, da že v januarju, v drugi polovici dobimo sestanek na direkciji za ceste. Mi imamo pravzaprav res tri kritična križišča, ko se peljemo proti centru Hrastnika. Eno sicer je priklop na glasbeno šolo, ki ima zelo nevaren izvoz. To je rešitev, ki jo moramo najti skupaj za državo. Potem je drugo križišče pri Šparu, ker je nepregledno predvsem izvoz iz parkirišča, ne, se pravi pri Šparu in pri drugih trgovinah. Tukaj prav tako, vse to je pa na državni cesti, zato sami pravzares ne moramo narediti praktično nič. In menimo, da je treba tudi v samem centru Hrastnika zagotoviti bolj varno križišče pri spomeniku, ker je trenutno malo zmešnjave, tako s prehodi za pešce, kot z prometno ureditvijo tega dela. Vsekakor pa tudi cesta na Dolu. Z gradnjo novega gasilskega doma se bo tudi to, kaj je razširilo oziroma spremenilo? Ja, tukaj je odvisno od dveh stvari. Ne? Ena je ta, kako hitra bo dinamika gradnje te ceste. Ta cesta, po mojih informacijah, zaenkrat
se dinamika malo upočasnjuje, zato ker lastništvo še ni urejeno, nismo še uspeli odkupiti vseh zemljišč oziroma stanovanjskih objektov ob sami cesti, da bi država šla dejansko v projekt. Ko bomo to zagotovili, bo tukaj sigurno cesta se deloma razširila in naredila bolj varno. Ne. Predvsem je bila tam zelo ozka cesta ob pokopališču in na drugi strani na cesti VDV brigade, kjer so tovornjaki, ukolikor so se srečali, zapeljali na pločnik. Vemo, da je v tej bližini oziroma neposrednji bližini šola in to, da tovornjaki vozijo čez pločnik, vsekakor ni najbolj prometno varno in tudi po drugi strani nekateri ljudje so dejansko hodili po cesti ob pokopališču, ker ni bilo ustreznega prehoda za pešce. Jaz mislim, da to se bo vse skupaj uredilo in obenem se bo seveda, se je že našla lokacija, gasilci so že dobili oceno njihovega doma, zato da se začne zelo hitro tudi graditi nov gasilski dom na Dolu. In ne nazadnje velika želja, tako krajanov Dola, kot tudi občine, da se uredi center Dola, ker trenutno imamo spomenik padlim borcem, ki je po mnenju vseh spomenik je ustrezno velik, medtem ko je beton, ki ga ograjuje dejansko čez polovico centra in onemogoča pač nek normalen razvoj potek nekega centra Dola, ki bi si ga Dolani zaslužili. Nasploh tudi kulturno dediščino zelo cenite. Menite, da je potrebna ureditve. Ne? Tudi vila, ki je v lasti Steklarne Hrastnik, če se ne motim? Drži. Vila je v lasti lastnika Steklarne Hrastnika. Ne? Lastnik je gospod Igor Lah. Sem že naredil prvi korak do tega, da se bomo pogovarjali o možnih rešitvah za vilo Desepi. Trenutno žal še nimam odgovora, vendar le je šele nekaj dni, odkar sem nastopil v funkcijo župana. Sem pa kar optimist, no, da bomo tako skupaj z državo kot steklarno oziroma z lastnikom steklarne našli ustrezno rešitev za to, da ta vila ne propade. Jaz mislim, da je to najlepši grad v Zasavju. Gre za kopijo tržaškega Miramarja. In bilo bi zres škoda, ker v Zasavju nimamo tako veliko takšnih biserov, da to propade. Se pravi, najprej iščemo denar, kako bi lahko sanirali z evropskimi sredstvi, s prenosom lastništva verjetno na občino in kasneje, kako bi z samo vsebino lahko tako infrastrukturo tudi vzdržvali. Sem pa prepričan, da lahko tam noter zelo veliko stvari damo in hkrati, da lahko vključimo noter tudi potencialno steklarski muzej, da lahko notri zgradimo mogoče dvorano za lutkovne predstave, za marionete. Ne? Hrastniške marionete so nekaj, kar nima vsaka občina v Sloveniji in jaz verjamem, da bi to lahko bilo zanimivo tako za turiste, kot za obiskovalce Hrastnika, kot tudi za recimo šole, ki bi lahko šle na marionetno predstavo in tudi na ogled steklarne ali kemične tovarne. Naj povem, da je v bližini Vile Desepi, to sem prej pri infrastrukturnih projektih pozabil, že v letu 2019 v planu pričetek gradnje obrtno-industrijske cone, kjer bosta tako tovarna kemičnih izdelkov kot steklarna dobila dva nova objekta ne, in to bo sigurno pomagalo tudi k razvoju te industrijske cone in pač tega dela Hrastnika. Pri industrijski coni, mogoče še vprašanje glede stanovanj. Govorilo se je že prej, da so stanovanja nekako preblizu te industrijske cone in da naj bi se stanovalce preselilo drugam. Je to urejeno oziroma dogovorjeno? Ta preselitev poteka. Vedeti moramo, da smo trenutno v fazi pridobivanja vseh dovoljen za gradnje industrijske cone, v fazi zaključevanja, urejanja, se pravi načrta prostora samega, tako da do, recimo, jaz mislim, da imamo vsaj tja do junija čas, da vse, ali pa mogoče kak mesec več, da vse prebivalce iz tega industrijskega dela preselimo, ker tam v spodnjem delu Hrastnika niso najboljši pogoji za življenje. Bo pa z novo industrijsko cono tudi sam spodnji del dobil veliko lepšo podobo, kar je pa zelo pomembno, da nekdo, ki pride v Hrastnik, ne pride v kraj, ki izgleda 80 let ali pa 100 let za časom. Torej modernejša tovarna se obeta oziroma modernejši izgled. Točno tako. Tudi tako lepša za oči potencialnim turistom, tudi na turizem polagate dosti upanja oziroma dosti načrtov? Ja, jaz vem, da Hrastnik nikoli ne bo bled.
treba je biti realen. V Hrastniku lahko ponudimo veliko na področju športnega turizma, imamo neke kulturne dediščine, ne? Tako steklarsko, rudarsko, omenil sem že marionete, imamo eno starejših godb v Sloveniji, ne samo v bistvu dve starejši godbi, ne? Tako steklarska kot rudarska imata izjemno veliko tradicijo. Trudili se bomo tudi na področju kulinarike, se pravi Funštrc, tudi spodbujali bomo restauracije, ki bojo ponujale mogoče kaj več od dnevnih kosil in pizza. Ne. Tako da jaz mislim, da imamo zelo velike načrte, še enkrat pa podavljam, pač mi ne bomo turistična destinacija kot je Bled, lahko pa vendarle neki ljudi živi od turizma in hkrati s tem tudi promoviramo občino kot nekaj pozitivnega, ne pa kot nekaj temačno-industrijskega, kot se to zdaj predvsem v nacionalnem merilu včasih za Zasavje pojavljalo. Omenjali ste tudi povezavo z ostalimi občinami, ne samo znotraj Zasavja, ampak obračate se tudi na druge sosede, mogoče tudi v turističnem smislu? Vsekakor. Mi mejimo praktično, z Zagorjem nimamo enega skupnega kilometra meje, medtem ko imamo skoraj polovico meje z občino Laško. V občini Laško vemo, da je zdraviliški turizem že zelo razvit, in jaz mislim, da je škoda, da vsaj tiste tradicionalne prireditve ali pa neke tradicionalne ekskurzije, ki bi se lahko vzpostavile, ne ponudimo tem turističnim kapacitetam, ker je to praktično 10 minut vožnje do Hrastnika ali pa 15 iz Laškega, ne, če govorimo Rimske toplice Laško. Iz tega vidika moram povedati, da smo v preteklih dneh že sedeli z županom občine Laško in da bomo zelo hitro navezali stik tudi z omenjenima zdraviliščema in poizkušali najti neko sodelovanje tudi na tem področju. Sem prepričan, da tudi oni rabijo dodatno ponudbo. Bo v povezavi s tem in pa ostalimi načrti tudi Hrastnik postal bolj zanimiv za mlade, ki morda odhajajo na izobraževanje drugam, da spet pridejo sem. Tudi morda boljši pogoji za odpiranje novih delovnih mest, da se zaposlijo tu, da morda pridejo od drugod živeti v Hrastnik? Jaz mislim, da Hrastnik že je zanimiva lokacija za življenje mladih. Pa bom povedal, zakaj. Če ima eden od para službo v Zasavju, drugi pa v Ljubljani ali v Celju, je življenje v Hrastniku ali v Trbovljah ali v Zagorju cenejše kot v mestih, kjer dela drug partner, ne, se pravi v Ljubljani ali v Celju. Kar pomeni, da lahko tako ali najem nepremičnine ali nakup nepremičnine je veliko cenejši. Po drugi strani infrastruktura od vrtcev, šol je v Zasavju po mojem mnenju na visokem nivoju. In s tem, ko se je neki te težke industrije zaprlo, je ratala tudi kvaliteta življenja in bivanja samega, po mojem mnenju, višja. Tako da jaz bi rekel, da danes nekdo, ki se odloča za nakup ali najem nepremičnine za mlado družino, mora imeti v mislih kraje, ki so v Zasavju, ker je po drugi strani, če se preseliš recimo nekje v Borovnico ali Vrhniko, ob Ljubljani, ne, ali pa v Domžale, Domžale so zelo priljubljene, rabiš z avtom v prometnih konicah eno uro. Mi imamo vlak, ki vozi 55 minut v center Ljubljane. Če bi se slovenske železnice še malo modernizirale, ne, sem prepričan, da bi bil Zasavje izjemno atraktivna možnost za še več ljudi, da bi prišlo sem dejansko živeti. Se vam zdi, da Zasavje kot regija je dovolj slišano na državni ravni, vas v Ljubljani dovolj slišijo. Sami ste prepoznani po temah, kot so gibanje za dostojno delo in socialno družbo. Se vam zdi, da je dovolj posluha ali je treba še kakšne spodbude? Absolutno premalo. Jaz bi rekel tako. Prvič, dejstvo je, da smo najmanjša statistična regija v Sloveniji. Je pa res, da v Zasavju imamo veliko kreativnih ljudi in da smo znani po naši trmi. Ampak imam občutek, da zadnje leta smo to trmo za neke razvojne projekte premalo uporabljali. In kot sem rekel, vedno se je Zasavje pojavljalo z nekimi težkimi temami. Ne? Ali je bila to zapiranje energetike, ali so bile to okoljske tematike. Jaz mislim, da je čas, da pokažemo pozitivne zgodbe iz Zasavja in da Zasavje prikažemo ne kot neko zaostalo regijo, ker na ta način se bo tako lažje razvijalo gospodarstvo, kot tudi ljudje bomo bolj z veseljem tu živeli. Vidite tudi pozitiven izid zgodbe s Cerozom?
Ja, rešitev bo treba najti v vsakem primeru. Ne? Pač zdaj rešitev v nobenem primeru ne bo lahka. Dejstvo je, da so tukaj, da je ta zgodba večplastna. Ena plast je ta, da je v celi Sloveniji težava tega RDF-a, se pravi tega, kar se ne da predelati, a ne, kar je potrebno odpeljati. Včasih smo to vozili v sežigalnice na, v Avstriji. Trenutno je cena tega odkupa tako visoka, da se nam ne splača tega voziti v Avstrijo in je zato cena, cena samih komunalnih storitev preniska, realno preniska. Kar pomeni, da je v celi državi problem tega RDF-a in tukaj nismo samo, to ni problem samo Zasavja, tukaj je problem cele Slovenije, kar je logična posledica, da so cene v Sloveniji za smeti preniske, vkolikor država ne bo uspela zagotoviti sežigalnice ali odvoza po primerni ceni za te odpadke. Ta segment težave se pravi bi mogli v vsakem primeru rešiti. Ne? Ali bi imeli tukaj smetišče, ali bi peljali drugam, cena trenutno bi bila veliko višja, kakršno je trenutno plačujemo v Zasavju. Tako da jaz mislim, da tukaj je ena od logičnih posledic ta, da bomo morali, oziroma da bomo prisiljen dvigniti cene komunalnih, se pravi, odpadkov, a ne? Se pravi, tega skladiščenja odpadkov. Po drugi strani moramo pa od države zahtevati, da pač skupaj najdemo rešitev, ker to je nenormalno, da so tako cene zrasle, ker RDF je šel v enem letu gor skoraj za 100% in verjetno še ni dosegla cena svojega vrha. Druga težava, ki pa je lokalna težava, ne, ki pa smo jo sami ustvarjali, je pa ta, da so se kopičile stvari leto in pol, da naš Ceros skupen, se pravi pet občin je solastnikov, že leto in pol dela minus, ne samo zaradi RDF-a. Ne. Tukaj pa mislim, da je potrebno, da se pove, zakaj se je to dogajalo in da najdemo skupno rešitev za sanacijo te škode. Torej ste povezane vse občine v to in se že dogovarjate, potekajo pogovori. Drži. Če greva nasploh na gospodarstvo, omenila sva že nekaj obratov oziroma podjetij, kako ocenjujete, glede na to, da bo industrijska cona, možnosti za širitev, nekaj sva tudi povedala že o možnosti za zaposlitev. Gospodarstvo v Zasavju se je res na težko industrijo vezalo. Je tu tudi perspektiva za te moderne tehnologije? Nekaj se jih tudi že pojavlja, ampak mogoče še tudi v Hrastniku? Ja, jaz sem pripričan, da moramo se modernizirati, kako cel svet. Dejstvo je tudi to, da mogoče, če smo imeli včasih tovarne za par sto ali pa mogoče celo tisoč zaposlenimi, da tega v prihodnosti ne bo. Ne? Ravno ta robotizacija, modernizacija delovnih procesov bo prinesla to, da bojo to več delovnih mest za mogoče malo višjo dodano vrednostjo in manj teh klasičnih delovnih mest za trakom v proizvodnji. Jaz ne pričakujem, da bo steklarna na dolgi rok povečevala število zaposlenih, veseli bomo, če jih bo ohranjala. Ne? In če bo se tukaj plača dvigla in tudi izobrazbena struktura dvigla, zakaj? Zato, ker zasavska statistična regija, ne samo Hrastnika, ne, je po rasti BDP-ja predzadnja v Sloveniji, in če pogledamo, da je povprečen BDP na prebivalca v Sloveniji nekaj več kot 20 tisoč evrov, ne, je v Zasavju 10 tisoč, kar pomeni, mi imamo indeks 51% doseganja rasti BDP-ja oziroma BDP-ja v Sloveniji, kar pa je alarmantno, kar pomeni, da imamo v Sloveniji ogromno delovnih mest z zelo nizko kvalificiranimi in slabo plačenimi delavci. Vse to se pa seveda pozna potem tudi na malih podjetnikih, na tem, kako zapravijo ljudje, za kulturo, za šport, za življenje in tako naprej. Ne. Prav mi moramo težiti k temu, da se spodbuja srednja, mala podjetja in da se v velikih podjetjih pač odpirajo mesta z dodano vrednostjo, če želimo, da se bo nivo kvalitete življenja v Zasavju dvignil. Najbrž tudi spodbujate ta interna izobraževanja, da se tudi lahko ljudje sami, tudi če so že v nekih srednjih letih, doizobrazijo? Jaz mislim, da mora v prvi vrsti, da imamo tukaj dvosmeren proces. Eno je to, da se neha spodbujati ta individualizem. A ne? To je povezano tudi s tem, kar sem počel sicer v življenju, ker moramo videti, da vsak sam res težko kaj naredi. A ne? Zato se mi zdi prav, da se spodbuja mala, srednje, velika in velika podjetja, ker je v nekih skupnostih, ki imajo neko vizijo, veliko lažje napredovati kot pa SP,
kot takšni. Tako da jaz bi rekel, mi moramo delati na izobraževanju ljudi, se pravi, da se da v skupnosti narediti več. In moramo biti tudi sami, kot posamezniki, ne kot del, le kot del podjetja, naravnani k temu, da se učimo in pridobivamo nova znanja. Ne? Ker človek, ki ima recimo neko širino, kar se znanja tiče, se bo veliko lažje znašel v življenju in tudi mogoče razmišljal v kakih drugih okvirjih, ki jih je sicer vajen. Omenjala sva tudi društva, kar precej jih je, na področju kulture, športa in tako dalje. Pa, če izpostaviva kulturo, rekli ste, da jo je treba tudi dvigniti na višjo raven? Ja, drži. Mi smo v program zapisali in bomo to tudi uresničili, ker pač to je ena od osrednjih zahtev, ki sem jih imel, ko smo sestavljali program, da je potrebno stimulirati kulturna društva, ki delujejo na področju kulture, a ne, in jih vključevati v, ne samo v kulturne prireditve, v prireditve nasploh, ampak tudi v neko strategijo razvoja turizma. Kar pomeni, želimo dati več denarja društvom, ki lahko pri kakorkoli pripomorejo k ohranjenju kulturne dediščine ali izvajanju samega programa. Omenil sem že tele marionete, omenil sem že obe godbi, imamo nekaj glasbenih, se pravi pevskih zborov, potem imamo Kut Veter, ki je zdaj praznoval 30 let Bele snežinke, ne? In imamo še nekaj društev, ki lahko marsikaj dodajo zraven, ne? Tudi sami smo si v bistvu postavili še pred tem, ne? Že zadnje 3 leta bukvarno na Dolu pri Hrastniku. Jaz mislim, da je treba vse segmente kulture postaviti na mečken višji nivo in potem skozi kulturo predstavljati sliko Hrastnika tudi navzven. Kultura je tudi tista, ki velikokrat zaznamuje občinske prireditve, pa takole ob decembru. Tudi še nekaj dogodkov prihaja. Takole, danes, sicer snimamo naprej, pa je pravzaprav božični večer v naslednjih dneh. Hrastnik ima ja, nekaj dogodkov. Drži, imamo naslednje 3 dni, 4 dni so kar pestri od koncerta Steklarske godbe, ki je tradicionalno na Božič 25.12. vsako leto v športni dvorani. Potem imamo dan kasneje predstavo v Delavskem domu z programom, ki bo in druženjem pred Delavskim domom po sami predstavi. Dan kasneje imamo tradicionalni koncert Rudarske godbe. Tako da, in potem je 29. še koncert za mlade, se pravi v sklopu tega haj dogodka, se pravi elektronska muzika. Jaz mislim, da so to prireditve, ki si zaslužijo pozornost in jih je potrebno podpirati, ne, pač druženja ni nikoli preveč. Kaj sami radi obiščete takole v praznikih? Ravno v preteklih dneh sem se pogovarjal tudi glede abonmaja v našem kulturnem domu. Povedal sem, da bom prišel na vse prireditve, ki ne bojo komercialne, se pravi recimo iz nekih špas teatrov. A ne? Jaz sem zelo velik ljubitelj tako dobrih knjig kot dobre glasbe, kot tudi gledališča, a ne? Ampak resnega gledališča. Jaz mislim, da nismo zdaj v fazi, ko je potrebno organizirati samo komedije, ker komedije naj bi bile neka katarza po tistih resnih tematikah, ki človeku dajo zamisliti. Tako da zelo velik oboževalec sem gledališča, kina, glasbe in knjige. Je kaj časa še za Divje rože? Vaš bend? Ja, včasih sem se že tudi pošalil v preteklih dneh, da mogoče je dobro, da so sosedi volili za župana, da ne bi nadaljeval svojo bobnarsko kariero, ker bo sigurno bolj mirno v naši soseski. To je seveda šala, jaz še vedno bom poprijel za palčke in kdaj tudi kakšno odbobnal in se z veseljem srečal tudi s prijatelji, s katerimi smo imeli v preteklosti nekaj lušnih koncertov, predvsem pa je bilo to bolj druženje za dušo in vklop kake električne kitare, zato da se malo poživi kak vikend. Odlično. Gospod župan, zdaj bi vas pa prosila, če lahko voščite o praznikih našim gledalcem. Jaz bi vsem skupaj zaželel ene mirne božične praznike,
srečno in uspešno novo leto, ter predvsem tako, kot smo začeli tole oddajo, skupaj lahko res naredimo več, dati si moramo priložnost se poslušati in živeti v enem takem lepem Zasavju. Obenem pa vas vse vabim, ki niste iz Hrastnika, da obiščete Hrastnik, da se vidimo tudi v živo. Srečno 2019. Najlepša hvala, gospod Župan, tudi v imenu ekipe vam želim vse lepo v leto 2019 in hvala za današnji pogovor. Hvala tudi vam. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in drage gledalci, za vašo pozornost in nasvidenje.